Lepo pozdravljeni v novem Siolovem podcastu in novem predvolilnem soočenju pred volitvami v Evropski parlament, ki bodo 9. junija. Danes gostimo vodilna kandidata stranke SLS gospoda Petra Gregorčiča in pa stranke Vesna gospoda Vladimirja Prebiliča. Lepo pozdravljeno. Lepo pozdravljeni in hvala za povabilo. Ja, lepo pozdravljeni. Stranka SLS je na zadnjih evropskih volitvah pred 5 leti na skupni listi z stranko SDS dobila enega poslanca, gospoda Franca Bogoviča, ki pa zdaj na vaši listi kotira, kandidira kot tretji. Stranka Vesna se na drugi strani prvič poteguje za mandat na evropski ravni in po nekaterih anketah vam kar dobro kaže, da bi osvojili vsaj en poslanski mandat, če ne celo več. V vsakem primeru pa bo za vaju, če boste izvoljena, to za vaju osebno pomenilo v bistvu prvi vstop v evropsko politiko na najvišji ravni. Kakšne so vajne ambicije? Kaj želite doseči v Bruslu oziroma v Strasburu in zakaj bi volivci morali voliti pravzaprav vas? Gospod Gregorčič, začnite vi. Zelo dobro vprašanje. Sam sem, v bistvu ne samo, da je to moj vstop, prvi vstop v evropsko politiko, to je sploh moj prvi vstop v politiko nasploh. Bil sem namreč sam aktivni državljan, dobro desetletje. To sem počel, ker verjamem, da od dobrobiti družbe prejemamo vsi in zato je vsak od nas dolžan tudi družbi vsaj nekaj vrniti. Zdaj, za ta vstop v politiko sem se odločil predvsem zaradi tega, ker sem na primeru dogajanja okoli, se pravi depolitizacije javne radiotelevizije, spoznal, da ima Evropska komisija dvojna merila na področju prava, vladavine prava in demokracije. Namreč vlada Roberta Goloba je storila natanko isto, kar so storili neliberalni režimi na Madžarskem in Poljskem. Za zakonom samim je prekinila mandate vodilnim na javni radioteleviziji. Pričemer je zanimivo, da je Evropska komisija ravnanje Madžarske in Poljske znala obsoditi, medtem ko tukaj je pač molčala in temu tudi tiho pritrdila oziroma celo več, to je storila Ursula von der Leyen, ki niti ni odgovorila na moja pisanja, medtem ko je Evropska komisija v svojem poročilu vladavini prava našo vlado za ta dejanja celo pohvalila. Menim, da... Tako, prosite, ne, zdaj, sej, razumem, RTV, ampak zgodba je imela tudi nek začetek. Ne? Ja, glede, ampak vsakem... Takrat smo bili pa med vlado Janeza Janše, smo bili pa okarani zaradi tega, kar je... Ne, torej, ja, seveda, glede, takrat smo res, ja, smo bili okarani. In mogoče celo... kot, ne vem, bom nadaljeval, ja, ampak ne morete popraviti krivice s tem, da odsekate glavo proti tistemu, kar določa tako sodišče Evropske unije kot pravni red Evrope in tudi kar je že rekla Evropsko sodišče človekove pravice in kar je že rekla Evropska komisija. Naj povem, prav, ker ste to temo odprli, eno zanimivo zadevo, ki se pravkar dogaja, dobil sem informacijo, da je tudi sodniško društvo se obrnilo na Evropsko komisijo, ker vlada ne spoštuje ustavne odločbe o plačah sodnikov. S tem grobo krši, sistemsko krši neodvisnost naše sodne veje oblasti. Poglejte, kaj je počela Evropska komisija, ko vlada Janeza Janše ni želela imenovati delegiranih javnih tožilcev. In kaj počne danes Evropska komisija? Danes molči. Kljub temu, da se sodniško društvo obrnilo na njo in zatrjevalo kršitev prava Evropske unije, je Evropska komisija preprosto tiho. To me izjemno skrbi, ker se zdi, da Evropska komisija v tem primeru ne sledi pravu in tistemu, kar je prav, ampak sledi le temu, ali so na oblasti naši ali vaši. Sam si take Evrope ne želim in ob tem bridkem spoznanju, da smo v zadnjem mandatu dobili Evropo dvojnih meril, sem nekako prišel tudi v nekem ožjem krogu, kjer se redno o teh stvarih pogovarjamo do zaključka, da zgolj to, da sem aktivni državljan, ni dovolj, da moram stopiti med odločevalce, torej v politiko in natanko to je bil moj motiv in to je tudi tisti cilj, ki sem si ga zadal in si ga zadajem, če bom izvoljen v Evropski parlament. Najprej, da ne bom tiho. Da se bom zauzemal izključno za tisto, kar je prav. Ne glede na to, ali gre za naše ali vaše, potem pa seveda so tukaj še pomembno vprašanje, kjer je Evropa zavozila. Zavozili smo na področju nezakonitih migracij, tukaj vlada kaos, in zavozili smo na področju nerazumnih ukrepov zelenega prehoda, ki uničujejo našega kmeta in s tem našo prehransko varnost in šibijo tudi naše gospodarstvo.
Ok, dajmo še priložnost gospodu Prebiliču, se bo pa vrnila tudi na... Ja, veselim se bom tudi jaz na tiste na zaključek, predvsem vrnem, ampak preden gremo v vsebino. Moji vzgibi so malce drugačni, jaz sem osebno seveda že nekaj časa vpet v politiko, če lahko temu tako rečem, 14 let že ponujem v občini Kočevje, ne poklicno, ves čas sem zaposlen na Univerzi v Ljubljani oziroma Fakulteti za družbene vede. Sem tudi vodja slovenske delegacije v Svetu Evrope, tako da mi Evropa ni tuja v tem delu. Vzgib za to, da se podajam na to pot kandidature, so pa pravzaprav trije. Prvi je ta, da je popolnoma jasno, da se bomo morali temeljito pogovoriti, v katero smer bo Evropa šla. Zdaj, za razliko od, recimo temu, klasične desnice, ki zagovarja, da je manj Evrope bolje, torej, da se časi vračamo v suverenizem, jaz trdim, da je to ravno obratno. Jaz trdim, da Evrope potrebujemo več, sploh jo moramo poglobiti in reformirati na področju, recimo, kmetijske politike, ki je kolega navrgo, sam pa menim tudi na področju energetske unije, na področju integracijske oziroma sobivalne unije, recimo potem je vprašanje z prvega stanovanskega vprašanja, ki mislim, da mora postati evropsko vprašanje. Torej, rabimo več Evrope. Evropa nas varuje pred anomalijami političnih sistemov, recimo pred je bil omenjena Madžarska, pa še katera druga. To je en razlog. Drug razlog, zakaj je zato, ker zeleni prehod je pravzaprav must, se pravi, mora se dogajati v tem delu mnogo več, kot se dogaja do sedaj. Dejstvo je, da Evropa se najhitreje segreva kot celina na našem planetu, da so posledice grozovite, tudi Slovenija je že bila deležna teh, v zadnjih 10 letih smo kar 8-krat imeli katastrofe, tudi v Sloveniji, torej nehati moramo odpravljati posledic teh dejstev, ampak moramo nasloviti razloge za te anomalije in zaradi tega potrebujemo tega več in bojim se, ta trenutna komisija, ki je bila, je vodila to smer v smislu nekega kupčkanja in sicer, da bi del sredstev, ki so bila težko priborjena in izgarana na področju zelenega prehoda, nekako premaknili v orožarsko zgodbo. In mislim, da to je napačna smer in to me tisto, kar me motivira, da bi se vklopil v Evropsko unijo. In mogoče so še zadnja misel, več Evrope bo treba v Slovenijo in več Slovenije bo treba v Evropo. Sam osebno, kot župan, ki sem se ukvarjal s kohezijskimi in drugimi politiki, ugotavljam, kje vse so pomankljivosti, torej mi moramo dati slovenskim občinam, županom več glasu, da se te stvari, ki jih danes imamo kot problem, počasi začnejo odpravljati. Ja. Hotel sem reči, vi ste profesor, obramboslovec, strokovnjak za mednarodno varnost, ampak kandidirate pa v bistvu na listi stranke, zelene stranke. Tako. Pravzaprav je to kar malo zanimivo, kje ste našli ekologa v sebi, če se tako izrazim. Pa mogoče potem tudi v bistvu za oba, kateri politični skupini boste delovali. No? Mogoče najprej na zadnje vprašanje, torej sam se bom vključil v politično skupino zelenih, evropskih zelenih in to je neka naravna pot, kamor pravzaprav tudi sodim. Zdaj, kar se tiče pa prejšnjega vprašanja, ravno zaradi tega, ker 25 let proučujem vojno kot fenomen in ves čas opozarjam, kakšno gorje vojna pusti za seboj, kako se je pravzaprav potrebno vojni izmakniti. Recimo, vojaški teoretik Sun Tzu vedno znova poudarja, ne, najboljša vojna je tista, ki se ne bije in se zmaga brez orožja. Ne. To so stvari, ki se jih danes premalo pogovarjamo v Evropski uniji in bi se morali o tem pogovarjati več. Druga stvar, ki je še bolj pomembna, pa je, Evropa pravzaprav ni soočena samo s konvencionalnimi grožnjami, recimo zdaj vojna v Ukrajini, bistveno bolje soočena s grožnjami, ki jih povzročajo klimatske spremembe. Ne. Se pravi, to so pa prehranska varnost, vodna varnost, energetska varnost, migracija. Torej, vse to je treba naslavljati bistveno bolj učinkovito, kot smo to delali danes. Profesor Lučka Kajfež-Bogataj ugotovila, do 2050 naj bi nekje okrog 200 milijonov ljudi bilo tistih, ki bodo zapuščali svoje domove ravno iz okoljskih razlogov in večina njih si želi seveda priti v Evropo. Torej, mi moramo naslavljati in odpravljati razloge, da bodo ljudje odhajali od doma in tukaj seveda narediti več. Gospod Gregorčič, ja, vi ste pa profesor strojništva, v bistvu ukvarjate se, kot sem videl, ste član katedre za optodinamiko in lasersko tehniko, ampak bolj vas pa pravzaprav poznamo kot političnega komentatorja, komentatorja družbenih sprememb oziroma družbenega dogajanja v Sloveniji, vse neke vrste tudi družboslovec. Kako ste pa vi se zdaj v bistvu znašli v tej vlogi, pa tudi v bistvu na listi SLS-a, boste še član EPP-ja, torej Evropske ljudske stranke.
Kako gledate v bistvu na to? Seveda, lahko tudi pokomentirate, kar je Absolutno gospod povedal. Bom začel najprej pri vašem vprašanju. Sem profesor na fakulteti za strojno verze v Ljubljani. Mislim, da je to fakulteta, ki je naredila v zadnjem, dajmo reči, desetletju največji preboj v Sloveniji med javnimi inštitucijami. V to sem prepričan. To, kar smo naredili na tej fakulteti, jaz sem izjemno ponosen, da sem član te fakultete. Tudi fakulteta zelo spodbuja družbeno aktivnost. Mi smo namreč ugotovili, pred leti smo si zastavili strategijo in smo pogledali in smo rekli, mi želimo, da je inženirski poklic cenjen enako, kot je cenjen poklic zdravnika ali poklic pravnika. In ultimativni cilj, kako to doseči, je bil en. Ne? In ta je, kaj morate narediti, če želite ta poklic povzdigniti na ta nivo, morate mu dati ugled in dobro plačo. In potem smo iskali poti, kako do tega priti in ena od teh stvari je tudi redno pojavljanje v javnosti. Zakaj? Ampak ni pa to razlog, da sem jaz sem pa že pred tem postal, se pravi, družbeno aktiven, kot sem rekel, sledim svojemu načelu, da je treba družbi vedno nekaj vračati. Začelo se pa čisto iz osebnih interesov. Imel sem otroke v zasebni osnovni šoli in to je čisto osebni interes, kjer smo nekako starši razmišljali, da nam ustava pravi, da je osnovno šolsko izobraževanje obvezno, in se zato financira z javnih sredstev. In to v tem primeru ni bilo res. Mi smo se pritožili na ustavno sodišče, ki nam dalo prav. Tukaj se je pa potem zaključila moja osebna sfera, zakaj? Ker naša država, kot sem rekel, ne spoštuje odločb sodišč. In centri moči, ki obvladuje šolstvo in so izven demokratičnih institucij, so rekli nič hudega za to odločbo. Bo pa če ena od odločb, ki nikoli ne bo uresničena, zaradi tega smo se morali preoblikovati v civilno družbo, to je tisti del, ki je med zasebnim in politiko, ki upravlja se skupnim dobrim, da smo se nekako borili, da smo dosegli uresničitev te odločbe in sicer to je trajalo celih 7 let. Tako sem jaz prišel v javno sfero. Zdaj pa glede na vaše vprašanje, zdaj bom ga povezal z repliko gospodu Prebiliču. Najprej, dejal je, da desna stran zagovarja manj in ne več Evrope. To ne drži. Ni cela desna stran enaka. Sam zagovarjam več Evrope z razumom, postopoma. Nisem proti dezintegraciji Evrope, kar recimo zagovarjajo evropski reformisti in konzervativci. Niste proti dezintegraciji. Se pravi, za močnejšo, ne za šipkejšo Evropo, takole. Ja. Se pravi, tukaj imam zelo podoben pogled z gospodom Prebiličem. Verjamem, da postajamo multipolaren svet, v katerem posamezna država članica, niti Nemčija in Francija, ki sta največji gospodarstvi, ne morete sami tekmovati. Moramo se povezati v močnejšo unijo, ne zagovarjam pa v smeri Združenih držav Amerike, lahko kasneje razložim, zakaj to sploh ni izvedljivo. To je prva zadeva. Z tega stališča mi smo najstarejša članica Evropske ljudske stranke, smo njen tesen del in to tudi naravamo ostati. Menimo, da je EPP tisti zdravi razum Evrope in to moramo graditi tudi tako, da noter pridemo ljudje, ki imamo neko zdravo pamet in znamo gledati na stvari tudi malo z tehničnega vidika, torej nekako razumsko. In tukaj pride na drugo repliko gospodu Prebiliču. Najprej, kje se strinjava? Strinjava se, da so okoljske spremembe dejstva. Dejstvo, merljivo dejstvo. Jaz sem znanstvenik in to lahko izmerite in statistika je tukaj, pač to je statistično... Neizprosna. Veste, to je čustven naboj. Tehniki tega ne maramo. Mi rečemo, statistično signifikantne so te spremembe, drugačne, kot so bile v preteklosti, kjer so tudi bile. Ne? In torej je velika verjetnost, da so posledica človeškega delovanja. Ne? Zdaj pa, kjer se pa s gospodom Prebiličem ne strinjava, je pa v pristopu. Jaz trdim, da zeleni v resnici uničuje okolje. Naj pojasnim. Namreč, poglejte, Evropska unija je zaradi svoje razsvetljenske misli v zadnjih 30 letih zmanjšala lastne izpuste CO2 za 25%. Globalni izpusti so se pa kljub temu povečali za 35. Zdaj, lahko pogledate, se pravi, Evropska unija ustvari 7-8% CO2 izpustov letno. Mi se lahko ugasnemo, s tem okolje ne bomo rešili. Če želimo mi rešiti okolje, kaj moramo narediti? Mi moramo biti močan gospodarski faktor, da bomo prisilili druge vele sile, kot sta Združene države Amerike, Kitajska, da bodo to igro igrale z nami. Če tega ne bomo naredili, potem pač se
tega trenda, ki je globalen trend, to se moramo zavedati, se pravi, to, da se Evropa segreva, to ni posledica samo evropskega delovanja. Tukaj se pa ne strinjam, če bi kdo to trdil. To je posledica celotnega planeta in mi celoten planet mora igrati to igro. In veste, če bo celoten planet igral to igro, bi bil tak prehod tudi vzdržen. Namreč, zdaj bom rekel nekaj malce grdo se sliši, ne? Pa gospod je skočevja, pa bo razumel morda, ne? Če vas v gozdu srečate volka, ne rabite biti hitrejši od volka, morate biti samo hitrejši od kolega. Ne? Kar hočem povedati, mi ne tekmujemo samo s podnebnimi spremembami, tekmujemo tudi z drugim svetom in če je drugi svet hitrejši od nas, bo nas volk ali, jaz sem mislil medveda, se pravi, ne zbo, ne, a, vse volke imate tudi verjeti. Tudi. Vse bo pač medved po hrusto, ne? In niste več naredili. Veste, in to igro, jaz mislim, je treba gledati malce na širši skali. Lahko sem kratek odgovor. Mene ne priveseli, da se kolega, da se z mano strinja v tistem delu z več Evrope. To je dobro, to je res dobro, zaradi tega, ker vedno znova poudarjam, skozi geopolitično, real politično sliko, ne, je dejansko nujno potrebno imeti neko specifično težo in združena Evropa jo ima, razdeljena Evropa pa težko. Toda, to je super in sem vesel. Zdaj za ta drugi del bo pa težko pa vse skupaj. Ampak nič narobe, to je čisto normalno. Veste, strinjava se v tistem delu, da je seveda stvar izmerljiva in da je dejansko tukaj. Da se lahko ugasnemo 7%. Veste, tukaj pride pa zdaj malo družboslovne komponente zdrave, ne, ki je, in pa zgodovinske komponente, pa moralno-etične komponente in tako naprej. Namreč, dajmo se vprašati, kdo je zadnjih 100 let od gospodarske in industrijske revolucije obremljeval to naše okolje? Evropa. Ne? Se pravi, mi smo Amerika. Dev tako, malo za nami pa tako. Ne? Skoraj, mi imamo neko moralno dolžnost v tem delu delovati bolj proaktivno, biti nek vzor. In tukaj seveda ne bova prišla skupaj v delu, ker jaz trdim, da zeleni prehod ni ugašanje gospodarstva, ampak je priložnost, je gospodarska priložnost. Mogoče sem en odsvirk, če navržem na hitro. Ne? Vsi poznamo Stuttgart, se voskat peljemo mimo. Ne? Baden-Württemberg je druga najbolj uspešna zvezna dežela v Nemčiji. Sedež treh podjetij, ki jih vsi poznamo, Daimler, Benz, Porsche in pa Bosch. Ne? 12 let je že ministerski predsednik, torej vodja te dežele, zeleni župan oziroma zeleni kancler Krečman, ne, ki vlada tukaj zelo dobro in vključuje gospodarstvo ravno v to zgodbo. Torej, jaz trdim, da ne smemo gledati na te priložnosti kot omejitev, ampak kot v dodano vrednost. In tukaj jaz mislim, da je velika priložnost. Pa še nekaj, če mogoče en stavek na koncu. Torej, naše gospodarstvo je mogoče marce zaspalo v področju tehnologij, inovacij in tako naprej. Vero je bilo manj. Jaz moram reči, da sem vesel, da se ta procent zdaj poboljšuje tudi v Sloveniji, ampak tukaj so nas nekateri prihiteli. Ne more naš poslovni model temeljiti na treh predpostavkah poceni delovni sili, izkoriščenje naravnih virov, ki jih nimamo tukaj in jih uvažamo drugod, in pa energiji, od katere smo odvisni in je draga in je fosilna. Torej, mi moramo ta model spremeniti in preko ga bomo, boljše bo za vse nas in bomo postali tudi konkurenčnejše gospodarstvo. Torej, prehod je nujen, jaz se strinjam in jaz tudi verjamem, da ga ni treba odlašati za ne vem kako daleč stran, ampak je, da je lahko ta storjen zelo hitro. In na koncu sem še ena misel, ki je tudi moralno-etično vprašanje. Ne? Okolje, v katerem mi živimo, je tisto, katerega bomo mi prepustili tistim, ki prihajajo za nami. In temeljno vprašanje, na katerega si moramo odgovoriti, ali si želimo, kolega lepo izpostavil prej svoj naraščaj in podmladek, ali si želimo mi biti tisti, ki bomo našim zanamcem zapustili bistveno slabše stanje, kot smo ga prejeli od naših predhodnikov. Jaz mislim, da mora biti tukaj odgovor, ne? Rešitev se ponuje pa sama. Če smem samo kratka replika, da naslovim tale družboslovni pogled, ga zelo globoko spoštujem, ampak prej sem rekel, kje vidim težavo tega pogleda? Težavo vidim, da je to izrazito čustveni pogled, bom pojasnil zakaj, če je čustveni je subjektiven. Inženjeri gledamo številke, gledamo trende. Veste, tudi ljudje, ne, ki zanikajo podnebne spremembe, izhajajo iz neke čustvene komponente, zdaj jim bo slabše in zanikajo številke. In tako se mi zdi, da vi zanikate številke, ker, kot sem razumel, popravite me, če sem razumel narobe, vi gledate, Evropa nosi krivdo za ta svet, torej se more sama sebe bičati, da bo s tem odplačala svoj greh. Tako sem razumel, sam kot inženjer gledam drugače. Gledam, poglejmo, kaj pravijo številke in dajmo poiskati inženjersko, kaj moramo narediti, da bomo ta trend spremenili. In dejstvo je, da če se vam izpusti večja, kljub temu, da jih vi manjšate, imate pa še margina oziroma tega prostora zgolj 8%, s tem tega ne boste dosegli. Seveda lahko pri sebi občutite olajšanje, ker imate zadoščenje, da s tem plačujete grehe za svoje prednike. Ampak kljub temu s tem okolje ne rešujete, to je vsa moja poanta. Ampak zeleni prehod, ne, je
načrt tega zelenega prehoda je v bistvu transformacija evropskega gospodarstva in tudi evropsko gospodarstvo ne bi predstavljalo nek svetilnik za drugi svet, če boste hoteli prodajati, biti na evropskem trgu, še vedno smo eden najmočnejših trgov, verjetno, ne? Zdaj, kakšna je tukaj vaša alternativa? Zelenega prehoda v bistvu sploh ne, onesnažujemo naprej, ali vendarle, da pokažemo, pa mogoče to ni. Ne, jaz osebno, no, zdaj moje mnenje tukaj, če lahko še jaz malo kaj povem v tem podcastu, ni, da gledamo čustveno, ampak je to zelo racionalno. Ne? Mi se začnemo transformirati zdaj, zato da bomo čez 20 let na vrhu. Ne? To je investicija, mislim, tako se mi zdi nekako logično. Bom pojasnil, zelo dobro vprašanje, ker to sem prej... Stvar integritete, mogoče. To sem prej pozabil. Če je integriteta morda čustvena, poglede, pa če to damo stran... Se strinjam, v tehnologijo tudi kot inženjer pravo moramo vlagati. In s tem nima nobene težave. In tudi, če pogledate podatke Svetovne banke, boste videli, zakaj Evropa gospodarsko zostaja, ker mi, mislim, da vlagamo okoli 2% bruto družbenega proizvoda in tega v zadnjih desetletju praktično ne povečujemo, izjemno malo. Amerika in Japonska bistveno več vlagata v razvoj. In zato prepuščamo preboje njima, prehitela nas je v zadnjem času celo Kitajska. Torej, tukaj se z gospodom Prebličem strinjam, razvijati moramo zelene tehnologije, nobene težave. Kaj so naredili zeleni, ali pa recimo, zdaj bom malo grdo rekel, tisti, ki se reče, smo družboslovci in smo krivi, so, da bi to spodbudili, prepovedali obstoječe zrele tehnologije. S tem se pa sam ne strinjam, ker to uvaja negativno selekcijo. Glejte, zdaj ste rekli, kaj narediti. To je naredila Nemčija. Nemčija je po mojem mnenju lep demonstrator, kaj se vam zgodi, če prehitevate obstoječo tehnologijo. Zaprli so vse jedrske elektrarne in zdaj so odprli rudnik lignita. Glejte, se pravi, moja teza ni v tem, da tega ne smem početi in da to ni gospodarska priložnost. Tukaj se povsem strinjava, jaz samo trdim, recimo, prepoved prodaje novih avtomobilov na benzin in dizel leta 2035 je narost. Midva se nista sem prepeljala s kočijo, pa ne zato, ker bi kdo prepovedal, ampak ker je prišla učinkovitejša tehnologija, ki jo je izpodrinila. Jaz sem pač meritokrat in pravim, pustimo vse tehnologije, predvsem tiste obstoječe, konvencionalne, ki so jo izkazale, naj tekmujejo. Ko bo zelena tehnologija zrelejša, verjemite mi, nihče več se s tem ne bo vozil. Ne? In ko ste še omenili, da moramo postati tudi, se pravi, neodvisni od materialov iz tretjega sveta, lejte, elektrifikacija, vi imate pač kritične materiale, ki jih Evropa tudi nima. Ne? Skratka, temu nepovezanosti sveta se ne moremo izogant, pa še eno stvar bi rekel, ne? Tudi tukaj gre desnica in tudi tam, ko smo bili med častnimi konzulimi, smo se vsi zelo strinjali glede protekcionizma. Opozarjam, da smo v zelo kritični točki, protekcionizem je lahko izjemno nevaren. Dvorezen meč. Bom povedal, zakaj. Glejte, kako je nastala Evropa? Takrat je Schuman prebral deklaracijo in je rekel, dajmo ustanoviti skupno za premog in jeklo. Zakaj? Zato, da dve bivši sovražnici v drugi svetovni vojni, Nemčija in Francija, ne samo, da bi bilo to, da se ne bi spodobili, da se je spopadli, ampak bi bilo to pojmovno nemogoče. In če sem jaz odvz... Vojno predrago, v bistvu. Tako je, predraga vojna. To je tudi sistem združenih narodov. V bistvu, tako je, seveda. In zdaj, če gremo mi v pretiran protekcionizem, gremo v individualizem, kjer nisem več soodvisen od drugih velesil in potem se morda vojna splača. Vojna se ne sme splačati. Ko imam jaz prosto trgovino, so oportunitetni stroški vojne previsoki in se vojna ne sproži. Žal gremo v svet, ki tudi v tem pogledu se nam zelo lomi in zato mislim, da tudi o tem se bomo morali bistveno več pogovarjati. Samo mogoče dva stavka napovedano, ker je bilo povedano, da pač moramo pustiti trgu, da bo opravil svoje. Veste, trg je, deregulacija trga, vemo, kam je pripravila svet 2.8 ne, in z Lehman Brothers in tako naprej. In žal ena spodbuda mora biti v tem delu, da se ljudje, žal tudi evropsko gospodarstvo, začne premikati malo hitreje. Ne. Veste, če boste danes pogledali, mi imamo ta trenutek 1 trilijon, to je ogromna količina, to je 1000 milijard evrov danes evropske države dajo za sponzorstvo fosilnim gorivom. Če bomo s tem politiko nadaljevali spremembe, ne bo prišla za tega, ker ni nobene potrebe po njej, ker je cona obdobja tista, ki nas vleče nazaj. Naprej, 1 milijardo vsak dan Evropska unija plača to, da energijo uvaža. Torej, nares bo treba tukaj neke premike, neke restrikcije, ne more biti samo korenček, ne? V tem delu se strinjam, da je seveda treba spodbujati, mora biti pa tudi malo
bomo rekel, puša, na drugi strani, da se zadeve začnejo premikati. Sam kratka replika, en stavek. Ko sem s kolegom fizikom razpravljal o tem, komu je v interesu, recimo, pretirana solarizacija poleg trgovcev, to lahko prijemo še od tega. Mi je rekel, njegova teza je točno... Ne reči Golobu, no. Ja, pa seveda, se oni s tem izhaja. To bila, ko sem jaz ga gledal, ko je postal predsednik vlade, moja intimna teza je bila, glej, gen sonce, torej on si želi zagotoviti rento za naslednjih 15 let. Ne vem, če je to res, ampak to asociacijo sem dobil. Ampak nekaj drugega je rekel, prav proizvajalcem fosilnih goriv. Se pravi, ironično, ne, čez to tezo, če jo kupimo, potem zeleni delajo za fosilna goriva, zakaj? Ker če imate vi nestabilne vire financiranja, s tem služijo trgovci, ker imajo potem niha cena, in pa služijo fosilna goriva, kar se je pokazalo v Nemčiji. Odprli so rudnik lignita, to je fosilno gorivo. Se pravi, kdo ima interes v ozadju? V ozadju, po mojem, interes za, za prepovedi konvencionalnih tehnologij. Pa premok, ja, tukaj je majhna razlika. Je, jaz bi red, da se premaknemo ja, na, še malo na kmetijstvo. Ne. Vi ste le, SLS je stranka, ki se zauzema za kmeta, sicer v vaši samo predstavitvi ste kmete, za kmeta ste navedli šeli na drugem mestu, ne, za varnostjo. V programu je to, na prvem mestu, ampak dobro, ja. Pokomentirate, ampak ok, hozel sem v bistvu reči, ne, ker ste prej, ste vendar le prišli malo v neko kontradiktornost. Rekli ste, da boste nadaljevali delo v EPP-ju, torej v Evropski ljudski stranki, hkrati ste bili pa zelo kritični, kam je Evropa, kje Evropa danes je, politike, ki so se do zdaj dogajale, niso ok, ampak pravzaprav je EPP, torej Evropska ljudska stranka, vodi Evropo, mislim, najmočnejša politična stranka že desetletja. Tudi Ursula von der Leyen prihaja iz te politične skupine, te politične družine. Torej, po eni strani kritizirate tudi malo sami sebe. Sami sebe, glejte, to je velika skupina, prvič nima večine. Ne? Jaz mislim, da tukaj so, pač tukaj so zakuhali veliko večine, tudi zelene. Glejte, več stvari je. Evropsko unijo... Se nismo nikoli bi zdravili. Evropsko unijo vodi tudi komisija, je pomembna inštitucija. In v komisijo komisarje imenuje vlade, ki so bile večinoma leve in so imele to agendo. Skratka, posameznik tega na kratek rok ne more spremeniti. Smo pa jasno povedali, ne, najprej, da nismo podprli Ursula von der Leyen za vodilno kandidatko EPP-ja in tudi sam sem se javno zavezal, da okolikor bo ona predlagana in če bom izvoljen, mojega glasu za vodjo Evropske komisije zaradi vseh napak, ki jih je naredila, pač ne bo dobila. Tako da jaz mislim, da glede, vsaka skupina, sploh če je tako velika in je tudi se pravi na ravni cele Evropske unije, ne, in je zelo heterogena, pluralizem pozdravljam, ima tudi drugačne poglede, ne, in zdi se mi pomembno, da tja pridemo pravi ljudje, ki bomo to skupino pomagali držati v tisti pravi smeri. Ok, pejmo zdaj res na kmetijstvo. Če gledamo aprilski eurobarometer, ne, je za razliko od Evrope v Sloveniji v vrhu teh tem, ki skrbijo naše prebivalce, predvsem kmetijstvo in pa prehranska varnost. Ne, kako vi dva gledata na to? Mogoče, ker vi, gospod Gregorčič, prihajate vendarle iz SLS-a stranke za kmeta. Glejte, tri varnosti so pomembne, obrambna, ne, in teritorialna, recimo kot ena, ne, to so migracije, pa pač da ni vojne. Ne. Druga je prehranska, ki je čisto enako pomembna, ne, kot tale, ne, in tretja pa je energetska, ker prav se pravi, dostopna energija je omogočila človeštvu razvoj, če sicer bili še vedno v jamah in se greli z ognjem. Ne. In zdaj, če gremo na prehransko varnost, tega se veliko premalokrat zavedamo, kako izjemno je pomembna. Ne. Evropski in slovenski kmet se sooča s tremi težavami. Prva težava izhaja iz cenovnega vidika. Povprečni Evropejec za hrano porabi nekje 12% svojega razpoložljivega dohodka, od tega dobi kmet tretjino. Torej četrtino, torej približno 3%. Ne? Zdaj pogledajte... Zelo preveč. Je preveč, je rekel. Ja. Nažalost, si bi si želel, da bi bilo to. 3%, ja, se počujem. Zmotil sem se, dve številke. Ja. No, gledajte, povprečna subvencija Evropske unije je 27% dohodka kmeta, ne? Kar pomeni, če bi mi uspeli povečati, da znotraj verige prije do pravičnejše porazdelitve in dobi kmet 4%, ne? Bi to pomenilo 33% povečanje, ne? To je
ena odstotna točka in v bistvu je to več kot so vse subvencije. Ne? In zaradi tega je že Evropska komisija napovedala, da bo uvedla, da bo šla v smeri direktive o poštenih trgovskih praksah, ki bi to uredila, samo mogoče za tiste poslušalke in poslušalce, ki ne vejo, direktiva, Evropska direktiva postavlja cilje državam, kar je razlika od uredbe, ki je neke vrste zakon. Ne? Potem drugi vidik kmetov so pretirane okoljske in birokratske ovire, ne? Kjer je tudi, ki so nastale tudi kot posledica tega Pridemo do paradoksa, ne? Prehranska varnost pa po drugi strani... Ne pridemo do paradoksa, bom povedal, zakaj okay. Ne. In potem je pa tukaj še tretji vidik, ne, ki se nanaša na tega drugega. Ne. To je pa uvoz hrane iz tretjih držav. Glejte, mi smo v Evropi postavili izjemno visoke standarde kmetovanja, kar seveda zvišuje stroške. In zato tudi veliko denarja skupne kmetijske politike, ki se jim reče subvencije, ne, gre za to, da potrošnik lahko to kupuje po sprejemljivi ceni. Po drugi strani pa dovoljujemo uvoz hrane, na primer, iz tretjih držav, kjer so standardi bistveno nižji, kjer se kmetuje stvarmi, ki so v Evropi absolutno prepovedane in s tem delamo nelojalno konkurenco našemu kmetu. Ta položaj se je še bistveno poslabšal ob vojni v Ukrajini. Mi Ukrajini moramo pomagati, pa vendarle iz Ukrajine dobivamo izjemno poceni žito, dvomljive kakovosti in s tem uničujemo našega kmeta. In to so stvari, ki jih moramo naslavljati. Ne? Zdaj pa, ko ste rekli glede prehranske varnosti, veste, prehranska varnost je prva ta, da ste vi prehransko samooskrbni. Jaz nekako sem veliko preposlušal gospoda Prebiliča in čeprav razumem njegov model je zagovarjanje ekološkega kmetijstva. Aha. Naj povem, kje je tukaj težava. Ne? Se pravi, najprej bi rekel takole, tako kot pri energiji in zelenih energijah, za vse je prostor. To je moje stališče. Se pravi, nobenih prepovedi, za vse je prostor, tudi za ekološko kmetovanje je prostor, mislim, da ga je nekje do 20%. Trenutno v Sloveniji, po mojih podatkih jih imam, ekološko kmetovanje se opravlja nekje na 11% površin in s tem se predela 2-3% hrane. Vidite, se pravi, zdaj, če bi šli izključno v to, imamo težavo lakote, lahko hitro. Potem, zdaj druga stvar, kaj je motivacija kmeta, da gre v ekološko kmetovanje? Višja dodana vrednost, tukaj upam, da se strinjava. Ja. Ne? Ampak je potem problem? Veste, tukaj je problem velikih sistemov, to fiziki zelo dobro razumemo. Ne? Ko imate vi mehen delež ekološko predelane hrane, je to seveda visoka dodana vrednost. Ko gre tle več kmetij v to smer, postane pritisk na cene, ne? Če temu ne sledi potrošnja, cene padajo in potem se to več ne splača. Skratka, to so kompleksna vprašanja, ki jih zgolj tako populistično reči. Bolj z ekološko kmetovanje je boljša hrana, bomo boljše preživeli, bomo hranili okolje, se mi zdi izjemno nevarno, ker lahko pridemo v situacijo, kamor je prišla Nemčija, ko zdaj zopet prižigajo nazaj jedrske elektrarne, ker so ugotovili, ne, da so pač prehiteli se svojimi aktivističnimi ukrepi. Okay. Nekaj mogoče stvari navržem, no, ker so res zanimive. Prva, ne, je zelo dobro poslušati sintagmo, evropski zeleni so povzročili štrajke kmetov. Ne. Pa sedemo na začetek vrn, ker ste že sami pravilno ugotovili. Kdo pa vodi Evropsko unijo? EPP in socialisti. Konec. Oni jo vodijo 30 let. Torej, oni so povzročili štrajk, zdaj so pa krivi tretji, ki jih zdravo ni bilo. Mislim, to je paradoks par excellence in jaz lepo prosim vse, ki to gledajo in poslušajo, da moramo biti iskreni do sebe in povedati stvari takšne, kot so. Torej, ne morate obremeniti nekoga, ker ni dosegel ničesar še. Zeleni so prišli s predlogi in niso dosegli še ničesar ta trenutek. Dobre, pa vodam en primer. V Nemčiji so pa bili ampak bomo zdaj povedali naslednje stvar. Zadnje glasovanje ob koncu tega sklica parlamenta, ki je bil predlog s strani zelenih, da bi spremenili način kmetovanja v Evropi. Torej, moramo še to pojasniti. 20% kmetov dobi 80% denarja v Evropski uniji. To so danes takšne stvari. Torej, predlog je bil, da bi to razpršili, da bi premaknili navzdol. Ko je bil ta predlog dan v Evropskem parlamentu na glasovanje, je bil ta predlog ustavljen. Ni bil podprt. To moramo poudariti. Žal mi je, da je gospod Bogovič glasoval proti temu predlogu, ker sem prepričan, da bi mi to spremembo, lahko več denarja dali tudi slovenskemu kmetu, ki nikoli ne bo tako velik, kot je povprečen nizozemski, francoski ali kakšen drug kmet. To je dejstvo. V bistvu mi imamo, koliko kmetija poprečna je 10 mislim, da je 4-5 hektarjev, ne? Tam so pa po 500-600. Torej, mi ne moramo biti o tem in se strinjam, ekonomijo obsega tukaj ne gre. Ne? Torej, mi moramo to modifikacijo narediti. Naprej še eno stvar. Kjer se strinjam s kolegom, naši trgovinski sporazumi na področju hrane so škodljivi. Jaz to vedno znova poudarjam. Namreč dopuščajo to, kar je povedal, dopuščajo vdor hrane, nad katero nimamo ne pregleda, ne kvalitete, ne ničesar in ta hrana dejansko nam škodi v tem delu. Ne. Recimo Mercosur na zadnji dogovor, ki je bil podpisan, je še dodatno nevaren, zakaj to velja za Latinsko Ameriko zdaj. Mi bomo uvažali sojo iz Latinske Amerike, konkretno iz Brazilije, kjer bomo posekali
ekvatorialni gost, da bomo imeli sojo, to sojo bojo pa naše kraje pojedle. Mislim, to so tako bi... se borimo tako je, in proti, tako je. To so bizarne zgodbe. Jaz le mislim, da in tle smo na isti strani, me zelo veseli, tako mogoče bo pa sodelovala v parlamentu, ravno na tem delu. To se ne sme dogajati, mi tega ne potrebujemo. In končno, evropska, skupna kmetijska evropska politika je zdaj na točki, kjer 20% pridelamo več hrane, kot jo danes potrebujemo. In mi želimo sam pojasniti, če ne bomo varovali okolje, tudi kmet ne bo imel način kmetovati. Torej, mi moramo najti tisto presečno točko, da bo vse skupaj lažje. Ni pa vse kriva Evropa. To je pa treba zdaj da povedati, ne? Je pa kriva tudi država. In včeraj je pa država kriva, pa dva konkretna dejstva. Prvič, naša krava, bom zelo neposreden, naša krava je žal manj vredna kot nizozemska ali pa avstrijska. Zato, ker se država Slovenija, ko se pogovarjamo o subvencijah, ni dovolj potrudila, da bi zagotovila našemu kmetu enako količino subvencije, kot jo ima lahko nizozemski kmet. Naš hektar v Sloveniji ni enako vreden kot je nizozemski hektar. Ampak to ni kriva Evropska unija, to so krive naše vlade, ki tega niso poskrbele. In spet se bom strinil v enem koščku z njim, gre za to, da kmet danes je absolutno podplačan. Kmet je nedostojanstveno plačan, kmet na koncu svoje kariere, tudi v penzijo ne more iti, ker nima denarja. Mi moramo zagotoviti, da bo ta porazporeditev, ko se proizvaja hrana drugačna. In sam še en stavek, jaz sem šel zanč pogledati, recimo, če vzameva in povzvodno jabolk. Jabolko dobi kmet 30 oziroma 40 centov za kilo. Ko ta jabolko pride v trgovino, je vredna 1,60. Če je pa bio, 30. tako ali pa tam nekje, če pa je bio jabolko, dobi pa 0,50, se pa 10 centov več, v trgovini ga prodajamo pa po 2,80. Mi imamo poslovni model zgrešen. Naš poslovni model je, da je bio, mora biti dražje in izločujemo pravzaprav bio na vzven. Torej, mi moramo spremeniti poslovni model, zagotoviti moramo več prvic slovenskih kmetov, to mora država Slovenija zagotoviti, mi v Evropske uniji pa moramo zagotoviti, da bojo veri, ki jih lahko potem razporedimo na kmete, čim večji. Torej, stvar je dosti pa je prosta, sam seveda tega nekako ne želimo. No? Če smem, sam enostavčna replika, glede varovanja okolja, ne, kar je problem, jaz mislim, da moram ponotranjiti, da prvi varuh okolja je kmet, ne birokrat. Problem te Evropske unije je, da smo rekli, birokrat je varuh okolja in potem zato so postale take neumnosti. Lejte, kmet zelo dobro razume svojo zemljo, končno tukaj živi desetletja in stoletja, razume, kaj mora z njo početi in tudi jaz mislim, da vsak kmet se zaveda, da je odvisen od tega, ali bo kaj pridelo ali ne od okolja. Torej, dejmo spremeniti paradigmo in dejmo reči, kmet je varuh okolja, kaj pa to pomeni? To pomeni, da moramo potem kmetu prisluhniti kaj hoče, ne pa nekim bruseljskim birokratom, ki si izmišljujejo neke nemogoče omejitve. No, pa odgovor je samo v tem, da bo cena hrane, ki je na proizvodni strani, to je pri kmetu, realna. Sem to moramo doseči. To se pa povsem strinjam. Tukaj bo lažje. Ne? Kot se tudi strinjam z impotentnostjo slovenske politike, namreč moramo vedeti, da so zakonodajalec poleg Evropskega parlamenta, tudi svet država, Evropske unije, kjer sedijo resorni ministri in nedavno sem na RTV na Radio 1 poslušal Studio ob 17-ih glede prodaje slovenske prehrambene industrije in mi je vse jasno, zakaj imamo mi težave. Državni sekretar s kmetijskega ministrstva tam je povedal, da ne pozna niti strategije, niti ne ve, kaj lahko naredi. Skratka, glejte, mi imamo na ministrstvu povsem nekompetentne ljudi in zaradi tega smo v Sloveniji na kmetijstvu, kjer smo. In tudi to je recimo en razlog, da smo se odločili kot Slovenska ljudska stranka, da samostojno nastopimo na evropskih volitvah, ker je to tudi del prizadevan, da pridemo v državni zbor, nacionalni parlament, ker sem prepričan, da če bi imeli mi ministrstvo za kmetijstvo, bi bilo drugače. Spomnimo se časov Cirila Smrkolja. Kje bi potem, spomladi so bili protesti v Bruslu, kmetov, traktorji, zažigali so gume, bilo je precej intenzivno. Kje bi bili, na kateri strani bi bili? Absolutno na strani kmeta, ne povem še to. Na strani barikad, hočem reči, ne, tam na strani kmeta. Še nekaj drugega, ne v Bruslu. Mi smo imeli leto prej proteste v Ljubljani, preden so se zgodili v Bruslu. Dejmo se spomeni, to vsi pozabimo. Ne? Slovenski kmetje so v bistvu, mislim, da so celo prvi kmetje v Evropi, ki so protestirali. Ne? Mi smo bili zdravi. Imate vi tudi traktor? Ne, jaz sem pa sicer drugače, da povem, moja zgodovina, sam sem rojen v Sežani, sem krašovc, ne, potem sem pa v času študija prišel v Ljubljano, menim pa, ne, da ne rabeš biti kmet, da zagovarjaš kmeta. Ne. Kmet kmetuje, zagovarja, da pa mora nekdo, ki zna predvsem poslušati in potem zna na političnem parketu pretvoriti te njegove želje v neke politične odločitve. To se mi zdi pa resnično ključno. Roke si umažete kaj na zemlji, imate kaj, kakšne vrtičke? Jaz žal tudi stanovanskega problema nimam rešenega, ne, sem pač del tiste generacije, ki ni ničesar podedovala. Ne.
tukaj pač in imam v bloku, imam zgolj en rožmarin, ki mi ga je sestra podarila pred leti za rojstni dan in to je edina rastlina, ki resnici. Ja. Ok, kako pa vi? Ja, pa meni pa je drugač. Ja, ne, traktor sam, da nima, ja, da jo pojasnim. Torej, jaz, tako, jaz sem na podeželju doma, ne, mogoče bi ga prej rešil kolega, če bi se odselil mobil na, na periferijo, bi lažje kupil, kaj še ne premič. V kočivo so zelo pocen, zrihtam takoj. Skratka, mi na podeželju imamo to rešen, torej jaz živim v družinski hiši, ki jo oče zgradil skupaj, živimo z mojimi starši kot skupna družina. Imam pa seveda ženo iz Ptuja, oziroma bolj natančno iz Lancije vasi pri Ptuju, kjer pa kmetujajo in so tipičen slovenski mali kmet s petimi kravami in z dvemi manjšimi traktori. In te stvari, ki jih doživljam tam, vsakeč, ko pridemo na obisk moje tašče, mimo grede, moram povedati, da moja tašča ni tista, ki si jo želiš, da je 6 metrov kuk že pod zemljo, moja je zelo dobra tašča, nima teh, teh negativnih izkušenj, ampak hočem reči malo za šalo, dejstvo je, te anomalije v Sloveniji so res, res groteskne. Torej, recimo že pri oddaji mleka, mislim, da ona dobi za 31 centov za liter mleka, mi pa to mleko isto kupujemo za recimo evro in pol in tako naprej. Torej, ta prerasporeditev je nujno potrebna, res nujno potrebna. Drugič, strinjam se, da se, če bo kmet pošteno plačen, tudi ne bo bil prisiljen v to, da bo intenzivno kmetoval, zato je, ker bo lahko dosegel določeno ceno že s tem, kar bo tle proizvajal, torej tle so rezerve in jaz mislim, da je to dobro. In še ena stvar bi rad povedal, ne, ko se pogovarjamo o intenzivnem kmetovanju, je ta, to nevarno tudi za kmete. Ne. Torej, tudi upravljanje s škorpivi in drugimi pesticidi, s katerimi morajo oni upravljati, so tudi za njih škodljivi. Torej, tukaj moramo najti nov poslovni model in jaz trdim, da je ta dost hitro dosegljiv, samo prerasporediti bo treba to pogačo in žal, ko ste vprašali pri štrajkih kmetov v Bruslu, so razmerno malo kmetov je štrajkalo, malih kmetov je štrajkalo, takrat v Bruslu so bili zelo veliki kmetje in velike kmetije. Je pa zanimivo, sem še en mehen ocvirk, v Avstriji nihče ni štrajkal, noben kmet, niti eden. Če ste opazali, niti eden. Zakaj? Zato, ker so prej pogoje izpolnjeni. Prvi pogoj je bil, da je kmet dostojno plačan, drugič so izpolnjeni pogoje, da administracija, ki razdeljuje denar, dela hitro in učinkovito, kar v Sloveniji žal ne primer, se bodo oba strinjala, pri nas mora biti kmet skoraj da na poročuno vodje, da prije do tistega, kar bo v osnovi pripada. To je rešeno tudi v Avstriji. In hkrati so začeli paradigmo zelenega kmetovanja, ki danes v Avstriji zagotavlja kvalitetno hrano po razumni ceni in cela Avstrija je pravzaprav lepo urejena Avstrija. In nihče ne štrajka, torej modeli obstajajo, samo treba se bo zmakniti. Jaz bi rekel, da je bil takrat v slovenskih teh štrajkih, da je bil ustvarjen tudi en konflikt. Ne? Evo, kmetje s kašnimi traktori so se pripeljali v, v Ljubljano. To politika zlorabila. Traktori, traktori so lejte, vredni 100 tisoč evrov. Ampak traktori so, so osnovno sredstvo. To isto, kad bi rekli podjetniku, gledajte, ima halo za milijon evrov. Lejte, kmet nima, se pravi, če bi oni prišli z BMW-ju v Ljubljano, bi jaz to razumel. Gledajte, traktor je njegovo osnovno sredstvo, to je njegovo orodje. A naj kmet z motiko in krampom preorje rivo, nivo. A naj to počne s konjem. Tudi zaradi tega, gledajte, se pravi, imamo 8 milijard ljudi, treba, kako? Ni prišel 20 let starim zetorem. Razumem, pa se verjetno se tudi vi ne voste z 20 let starim avtomobilom, ali pa recimo za svoje novinare, ki delajo na terenu, ne, nimate 20 let starih avtomobilov, upam, da jih nimate. Ne. Imate, zato, ker, če ne drugega osnažuje okolje, pa tudi stroški vzdrževanja so visoki. Ne. Se veste, ko je neka stvar stara. Ne, pa amortizacija nič. In tu je razumem, ampak če moraš ti biti vsak teden na servisov in imaš izjemno visoke stroške. Ne, hočem reči, ti je bil ustvarjen konflikt. Seveda, ker politika namesto, da bi pristrišila kmetu, tako. Da bi iskala rešitve in rekla, res nimamo nobene kmetijske strategije, da imamo postaviti, veliko lažje reči, poglej, koliko milijonov evrov prišlo v Ljubljano, kaj se ti kmetje bunijo, se imajo ogromno denarja, ne? To ne drži. Ja. Pa eno stvar moramo vedeti, mi moramo jesti. Ne? In skupna kmetijska politika je bila prva skupna evropska politika, zato ker je bila Evropa takrat lačna. Ne? Takrat je bila lačna in takrat so celo naredili tako, takrat so bile subvencije po kilogramu in po litru. In glejte, v bistvu država in Evropa kot nacionalna tvorba ima samo dva mehanizma, ena je mošnja in druga je meč. Ne? Meč je, da ne smeš nekaj delati, mošnja, da zalivaš, da subvencioniraš. In potem, ker je to prijelo, so bili presežki hrane, zato so potem spremenili subvencije iz po litru in kilogramu, ne, po pridelavi, na hektar. Na hektar. Zdaj so pa te stvari, ki smo prej govorili, veliki kmetje, to je tudi res in tukaj, kolikor vem, se Evropska unija se pravi, se zauzema in tudi, ne vem, sicer z tisto glasovanje gospoda Bogoviča, ker 25 tisoč glasovanj naredi letno in poslanci. In ni, ampak eno stvar bi pa rekel, vem pa, poznam
znam pa njegovo stališče glede tega. On se zelo zauzema za kapico subvencij, nekje, da bi bilo po 100 hektarjih bi šle subvencije za tretjino dol, dve tretjini in potem na 300 jih sploh ne bi bilo več. Ne? Ampak kdo je temu nasprotoval? Temu sta nasprotovala Orban in Babiš, ne? Ki imata v Evropi preko svojih družinskih povezav izjemno velike kmetije. Ko bo prišla v Evropo Ukrajina, bomo tukaj nekaj morali ukreniti, ker v Ukrajini so pa zemljišča enormno velika. Ne? In če tega ne bomo spremenili, bomo imeli resnično težavo, kako rešiti to skupno kmetijsko področje. Bo šlo znart, ja. Pa, okay, ker nas čas mogoče že malo preganja, no, da se ne bomo vrteli. Pajmo zdaj še na tole, ravno ste odprli Ukrajino, kako gledata vi dva vojno v Ukrajini, vojno v Gazi, priznanje Palestine, moč Evropske unije vizavi ZDA, Kitajski. Prej na začetku sta že rekla, da se zauzemata v bistvu za povezovanje Evropske unije tudi za to, da bi bila močnejša na globalnem prizorišču. Vi ste profesor. Na tem področju mogoče damo prednost. Hvala lepa. Najprej seveda, ko smo se že pregovarjali pri zelenem prehodu, veste, ena stvar, ki je zelo pomembna v medosebnih odnosih in sicer je integriteta. Ne? Integriteto definiramo na način, mislim, kar govorim, govorim, kar delam. Ne? To moramo zasledovati in tle ima Evropa ogromno težav, kar se tiče obeh prej omenjenih konfliktov. Ne? Žal, mi določene stvari vidimo drugačne v enem prostoru kot v drugem. In jaz dostkrat opozarjam, veste, človeško življenje mora biti vedno vrednota. Če so vseeno, ali je to človeško življenje nekoga iz Afrike, Azije, kolikorkoli že, če bomo dali vatle različne pri teh meritvah, imamo velike, velike težave. In to se nam dogaja ta trenutek. Ja, to se nam dogaja. Ampak Že nekdo pride iz druge države. Ja, in ni prav. Ja, jaz vem samo, ali pa že sosednje vasi. Moramo ustrajati, da človek je vrednota in človeškove pravice so neke stvari, ki jih ne moramo seveda zatrgovati. Ne. Zdaj pa, če gremo na konflikte, seveda, jaz sem že uvodoma, ko se je začela vojna v Ukrajini, bil jasen. Rusija je agresor, pika. To, kar počne Putin, je zločin, pika. Jaz upam in želim si, da bo tudi odgovarjal za to, kar počne enkrat nekje, ker so bili storjeni zločini v Ukrajini takšni, ko se ne bi smeli nikoli zgoditi. Naprej, kako pa zdaj s to vojno naprej? Ne? Jaz se bojim, da kljub temu, da Evropska unija zdaj izdatno pomaga Ukrajini že ta trenutek, da bo ta pomoč mogla biti še bistveno večja in bojim se vprašanja, ki bo prošlo po mojem v roku 6 mesecev in to je, Ko bo zmanjkalo vojakov v Ukrajini, bodo Ukrajinci potrebovali tudi vojaško pomoč v vojakih. In še nekaj se bo zgodilo, to smo se tudi prej v OFU pogovarjali, kaj bo z Združenimi državami Amerike. Jasno je, da se Združene države Amerike oddaljujejo od tega problema, ki so ga po mojem osebnem prepričanju globoko so ustvarile in da seveda želijo prepustiti Evropi vso odgovornost. Čeprav jaz mislim, da nismo bili tisti, ki smo generirali ta konflikt. Tako mi bomo ostali s posledicami, oni bodo pa odšli. Ne? Torej, tukaj moramo biti previdni, jaz trdim, da je nujno potrebno seveda pomagati Ukrajini, ampak vendar bo treba najti en način komuniciranja tudi z drugo stranjo, ker sicer je plan B, da se lahko zgodi in jaz se tega ne želim, da bi Ukrajina to vojno lahko tudi izgubila. Ne? Jaz ne vem, kdo od nas bo dovolj pogumen, da bo šel in poslal naše fante na fronto v Ukrajino. Ne vem, kdo bo dovolj pogumen, jaz ga ne vidim ta trenutek. In se tudi ne želim, da bi se to zgodilo kdajkoli. Torej, če to vemo, potem bo treba najti neko novo pot. In ta pot mora biti skozi nek dialog, kakorkor že boleč mora bojiti. Kar se tiče pa Gaze, pri Gazi je pa stvar po moje malo bolj jasna, torej tukaj gre, kar se dogaja za zločin, to je jasno. Slovenija ima edinstveno priložnost, da zdaj skupaj z drugimi evropskimi državami prizna Palestino, se pa tudi strinjam, da bo potrebno Palestini zagotoviti dvoje. Prvič humanitarna pomoč in drugič demokratično asistenco. Moramo zgojiti oziroma vzpostaviti režim, politični režim, ki ne bo Hamas v Gazi in ki bo priznal seveda obstoj Izraela v obsegu in način delovanja takšen, kot je danes. In da ne dobimo, kako je bilo novega iranskega tako režima. Tako, to se ne sme zgoditi, tako je. Če smem, tukaj, a ne, zdaj vse se, midva se z gospodom Prebličem generalno, ne, pri priznanju Palestine se ne strinjam, ampak glede Ukrajine, Rusije, se strinjava, ne? Ampak spet v pristopu drugačne. Moja teza je, ne? Evropska unija je pač prepustila svojo varnost Združenim državam Amerike. Mi smo živeli v blagini in miru, ker je bil ta projekt Evropske unije tako zelo uspešen, da smo pozabili na to, da mir ni samo po sebi umeven. Ne? Potem se je zbudil Putin, ki je zakuhal najprej na miru Čečeni, bili smo tiho. Ne?
aneksiral nekatera ozemlja v Gruziji, bili smo tiho, ne, in aneksiral ozemlje Krim, ne, in nekaj smo rekli, ampak smo bili tu tiho in Putin se pač ne bo ustavil. In zdaj moje vprašanje gospoda Pribliča je, ne, kaj lahko mi naredimo, če smo mi vojaško šibki? Skratka, zdaj, jaz mislim, odgovor je, mi moramo graditi na skupni obrambni politiki, to se ne izključuje z našim članstvom v NATO, ga dopolnjuje. Moja teza je pa sledeča, če bi bila, komu je ustrezal konflikt Izrael-Gaza? Po mojem mnenju Putinu. Zato, ker je ZDA so vezane na Izrael in je s tem vedel, da bo preusmeril pozornost Združenih držav Amerike na ta konflikt in s tem bo ostala Evropa sama in gola in bosa. In kaj se nam lahko zgodi pa še naprej, ne? Kako se lahko to še eskalira, ne? Da Kitajska se loti Tajvana, ne? In potem bodo Združene države Amerike, ker jim je Tajvan bolj strateško pomemben kot jim Ukrajina, ne, bodo razpete med Tajvanom in Izraelom in Evropa bo ostala sama. In zato jaz se mi zdi to zagovarjanje, ki ga je gospod Preblič prej v oddaji rekel, ne, da mi moramo graditi na miru, seveda, jaz sem za mir, ampak mir morate imeti tudi mehanizme, ne, da avtokrate, kot je Putin, odvračate od svojega avtokratskega pohoda. In vsako človeško življenje je sveto. S tem se povsem strinjam. Ne. In človekovo dostojanstvo ima vsak, ne, ampak zdaj mi moramo gledati, kako bomo čim več ljudi obdržali živih. In zdaj, če pustiš ti nekemu agresorju, da prosto lomasti nekje, ne, potem tega po mojem mnenju nisi naredil. Ne. Zdaj, kar se pa tiče pa priznanja Palestine, jaz se pričujem, spet gre za isto naivno razmišljanje, da imamo priznati mi Palestino, to celo samostojno, z nekim istrčavanjem, ne kolektivno, ne, Združene države Amerike imajo princip, dajmo se pogajati, dajmo postaviti pogoje in jaz mislim, prvi pogoj, ki ga tudi OZN postavil, je izpustitev talcev. Ne. Zdaj, to, kot Izraelu je rekel, prekinitev ognja, se pravi Hamasu, pa ne mora izpustiti talce. In jaz mislim, da dokler mi ne dosežemo izpustitev talcev in prekinitev sovražnosti, sam priznanje Palestine pač ne podpiram, ker je to edini mehanizem, ne, s katerim lahko vodimo v tej smeri. Ampak tam je bilo ubitih vendarle 35,000 ljudi. Razumem, ampak kaj boste se strinjam in to je nedopustno, ne? In, ampak zdaj pa povejte, kaj boste pa naredili s priznanjem, a bo kaj manj pobitih, če boste priznali? Tega ne razumem, te logike ne razumem. Ne? Samo zgubili ste mehanizem, da teroristično organizacijo prisilite, ne? Da se podredi nekim pravilom, ki veljajo v zahodni civilizaciji. Ne? Ampak tukaj je zdaj zanimiva kontradikcija. Ne? Jaz sem vas pozorno poslušal. Se pravi, Putin lomasti po Ukrajini, mi moramo vojno. Sem vas povzel sem na kratko. Ne, nisem rekel, da moramo vojno. No, pa pač pomagati. Moramo tudi z odvrčalnim učinkom sile. In kaj smo naredili v Gazi? Kaj od tega, ko Izrael lomasti po Gazi? Kaj smo ta konflikt ni enak, ne? Se pravi, najprej je bil izveden teroristični napad v Izraelu. Izrael počnemo, kar želimo. Izrael, ne, kar želimo, ne smemo početi. Na zahodnem bregu pa ni bilo terorističnega, zahodnega brega, ne? Mi moramo še eno stvar se moramo zvedeti. Režimo Apartheida, lahko rečemo. Izrael je največji zapor na prostem, no. Razumem. 20 let, to je treba ustaviti, ampak tukaj, da se bomo mi navijaško postavili na eno stran, tega ne bomo rešili. Ne navijaš, ena druga stranica so. Gaza je mogoče talec Hamasa. Tudi tega, o tem se nihče ne pogovarja. To sem tudi hotel reči, tako je. Še ena stvar. Ja, razumem. Ampak mi bomo zdaj priznali to, gledajte, kaj počne Hamas. Hamas lastno ljudstvo uporablja za živi ščit. Tudi to je zločin proti človeštvu. Skratka, jaz mislim, ta zadeva je tukaj malo bolj kompleksna in moj pristop, ko sem razmišljal, kako o tem sploh razmišljati, je mi zelo blizu bil pristop, če se spomnite, slovenska sprava Sazuja, ko je govoril o naši vojni. Se pravi, treba bo ločiti, ne, med dejanji, državami in narodi in bo treba iti, kaj je dopustno in kaj ni dopustno. Se pravi, samoobramba je dopustna. Prekoračitev samoobrambe ni dopustna. To je mednarodno pravo. Razumem, ampak glejte, čustveno se pa politiki govori, se daje vse en koš in eni so protekcionistično za Izrael, drugi so protekcionistično za Gazo. Na ta način tega konflikta, po mojem razumevanju, lahko se pa motam, ne bomo rešili in to je vse. Jaz samo želim iskati neke iskrene odgovore in te plasti nekako vsaj sam zase razumeti v tej kompleksni situaciji. Ampak sila rojevali silo, ne? To je treba jasno povedati. 51. člen ustavne liste Združenih narodov to govori, kar oba dva. In če vi podprete koga, ki tudi obramba. Zvaja silo, niste nič naredili. Jaz sem, samo obramba ne more biti, če ti napadeš drugo entiteto. No, mislim, a veste. Ne, to je bil povračilni ukrep, to je dovoljen, ne? Ne, seveda. Ne morete iti čez mejo pa pobiti ljudi na drugi strani. Povračilni ukrep je meja vaše države. Hamas je izvedel teroristični napad v Izrael, se strinjamo. Tako je, seveda. In to je to. Je imel Izrael pravico do samoobrambe v tem kontekstu? Seveda je imel. Okay, na teritoriju države Izrael. Ne morete pa vi ukorakati v to državo, pobiti 35,000 ljudi, reči, to je pa moj povračilni ukrep. Kako je samo To
ne gre. Ne vem. A veste, potem gremo samo obrambo delati če kam drugam. Ne? Američani so delali samo obrambo v Afganistanu, pa vemo, kako se je končalo. Pa tam, v Iraku. Ampak tam je bil, veste, je bil mandat Združenih narodov. Tukaj... Je bil v Afganistanu, v Iraku nikoli. V Iraku nikoli. Ne, 2-3 je bil napad. Ampak smo jih pa kot ne? NATO podprli. Seveda in narobe je bilo. Jaz govorim, veste, mi moramo začeti spoštovati stvari, ki smo si jih sami postavili. Ker če jih enkrat podremo, odpremo vrata za vse možne skratka anomalije. Integriteta. Ne? Točno to, integriteta. In tle padamo, žal tukaj Evropska unija pada, meni je hudo. Ok, čas se nam počas izteka. Gremo sam še na hitro na vajne osebni zgodbi, recimo, no, če vama uspe in gresta in bosta izvoljena za evropska poslanca, vi imate družino, kako družina gleda na to, boste šli, se boste preselili v Brusel, bo vaša družina tukaj, boste potovali gor dol, imate kakšne načrte že mogoče glede tega? Mene družina izjemno podpira. Imam že najstarejši sin, je že 20 let star, tako da pač jaz mislim, če bom izvoljen, bom bil v Bruslju tako kot so običajno poslanci, kot razumem od ponedeljka do četrtka. Zdi se mi to pomembno, se vračam domov ne samo zaradi družine, ne? Ampak tudi zato, ker lejte, ti si še vedno slovenski poslanec in moraš sporočila iz Bruslja prinašati tudi slovenski politiki in slovenskemu narodu. In to je tisto, kar pa mislim, da nihče od poslancev, ki se jim steka mandat, ne počne. Kot sem govoril s predsednikom odbora za zadeve EU, ne, ki je prav odbor, kamor so evropski poslanci vedno vabljeni, praktično na teh sejah jih ni bilo. Bila je prva slavnostna seja, glejte, sramotno. Niti en evropski poslanec se ni udeležil slavnostne seje svojega matičnega odbora državnega zbora ob počastitvi 20-letnice vstopa Evropske unije, se pravi Slovenije v Evropsko unijo. To je meni nedopustno. In tudi zaradi tega se mislim, da se moramo vračati v Slovenijo, takrat, ko je za to predviden čas, to so petki, tudi biti konstantno v stiku z državnim zborom preko odbora, ki je za to pač temu delegirana. Ne? In drugače Slovenija nikoli ne bo relevanten igralec v Evropski uniji in ne bomo mogli imeti več Slovenije v Evropi, kar si sam želim in zato si bom tudi iskreno prizadeval. Skratka, menim, da rabimo večjo povezanost med zakonodajnim telesom Evropske unije in zakonodajnim telesom Republike Slovenije, torej med državnim zborom in evropskim poslanci in posledično tudi izvajanje pritiska na vlado, da poveča svoj vpliv v drugem zakonodajalcu, to je svetu Evropske unije. Še vi, gospod Predilič, ja, jaz, kaj bo pa s Kočevjem? Ja, Kočevje bo doživelo volitve v tem primeru. Torej jaz, če bi bil in prevzel mandat evropskega poslanca, gre zakon o nezdružljivosti, torej jaz moram odstopiti kot župan, zato imam tudi že pripravljenega podžupana in on potem prevzame pooblastila. V roku 6 mesecev moramo izvesti nadomestne volitve in potem pač pride ta župan, ki dokonča moj mandat do leta 26. Zdaj, kaj se tiče mojega bivanja v Bruslju, tako, jaz imam dve punci in ni variante, da bi se preselili vsi v Bruselj. Obratno, ta starejša sicer je maturantka in začne študirati v jeseni, ta mlajša pa v gimnaziji prvi letnik, moja žena je učiteljica v osnovni šoli in se zelo dobro počuti tam, kjer je, torej v Kočevju. Osebno se strinjam v tem delu, mi moramo prihajati nazaj, mi moramo biti glas razuma in Slovenije v Evropskem parlamentu. Ta pogled mi je zelo blizu in bi si zelo želel, da bi slovenski poslanci v novem sklicu mačken zabrisali te naše razlike med seboj, kar se tiče pripadnosti posameznih političnih skupin, da ne na zadnje, veste, smo vsi mi le nekje doma in je prav, da se potrudimo tam, odkot prihajamo. Veste, da nekatere druge države to čisto drugače počno kot mi. Mi vse preveč izvažamo neko slovensko nacionalno politiko v Evropski parlament in v vsem tem v njemi pozabljamo na bistvene stvari, torej kako in kaj narediti dobrega za Slovenijo, torej tukaj si bi želel več sodelovanja, občutek imam, da bi mi lahko kar dobro sodelovala. Kar se pa tiče samega parlamenta, jaz mislim, da bo potrebno biti glasen, treba bo biti malo bolj ambiciozen in sam osebno, vse, kar je bilo povedano, se seveda podpiram, sam osebno pogrešam večjo aktivnost slovenskih evropskih poslancev, tudi na evropskem parketu in nikakor ne moram kupiti argumente, ki ga dosti, kad potem tako slišimo mimo grade, ne? Mi smo iz majhne države, pa se težko, to sploh ni res, to je čista izmišljotina in večkrat dam primere. Trenutna predsednica Evropskega parlamenta je iz Malte, Malte manjša država kot Slovenija.
tveganja. Mi imate, imeli smo kar nekaj predsednikov evropskih komisij iz Luksemburga, Portugalske in tako naprej. Torej, ni težava tem, da se ne da iz Slovenije vspet. Težava je, kakšne ljudi pošljemo tja. In zato so te volitve tako zelo pomembne. Jaz jih ne bi podcenjeval s strani volivk in volivcev, naj se udeležijo volitev in naj izberejo res najboljše, ker samo tako bomo tudi lahko kakšen slovenski interes obranili na mednarodnem parketu. Ok, še čist za konc. Trije referendumi bojo hkrati z evropskimi volitvami 9. junija. Kako boste glasovali? Mogoče lahko kaj pokomentirate. Čist na kratko imamo referendum o ureditvi pravice do pomoči pri prostovoljnem končanju življenja, glede gojenja in predelovanja konoplje v medicinske namene ter glede gojenja in posedovanja ter glede uvedbe preferenčnega glasu. Poglejte, ti referendumi se vidi se, da so bili sproženi zdaj zaradi tega, da je povečal volilno udeležbo. Mislim, da je časa za razpravo za tako pomembno vprašanje, kot jih odpirajo, premalo. Zaradi tega pač bom sam proti, tudi zato, ker so vprašanja nejasna. Recimo včeraj sicer je ustavno sodišče zavrnilo, se pravi, predlog za časno zdržanje izvedbe referenduma o pomoči pri prostovoljnem končanju življenja. Pa vendarle, ko sem prebral ločena mnenja, odklonilna ločena mnenja, trije sodniki so ga dali, so me ti argumenti prepričali, da to vprašanje ni jasno. Ne. In tukaj se mi zdi velika težava, ne, namreč vprašanje je tako splošno, da se ne bo vedelo, čemu so dali potem volivci mandat. Ali pri pomoči, ali pri asistenci, se pravi, pri samomoru, ne, ali pri pasivni ali aktivni pravici do eutanazije. Mislim, da predvsem pri eutanaziji gre za izjemno intimno vprašanje, o katerem bi se morali pogovarjati resnično v znotraj širšega družbene, se pravi, imeti široko in predvsem pa zelo spoštljivo razpravo. Obžalujem, da so tako pomembno vprašanje, ki se nastičejo nas vseh, namreč rojstvo in smrt sta dve najbolj intimni zadevi, ki jih človek doživi praktično tako rečkoč sam sabo, potisnili v neko evropsko kampanjo zgolj zato, da bi nekako politično profitirali. To se mi zdi osebno tako, to je res moj, zdaj to pa je moj subjektiven pogled, to se mi zdi skoraj zavržno in tudi iz tega razloga se s temi vprašanji sploh ne bom ukvarjal, ampak jih bom v celoti zavrgal in bom bil proti. Kot je rekel moj profesor fizike, Boste pa glasoval, ne? Bom pa glasoval, seveda, ker vedno gre na volitve, je rekel nekako takole, on je imel mrtve miši v prvem letniku in je rekel, glejte, če pri kmetu kupite najboljše kumarice in če najdete v enem plesen, ta kozarec vržete stran. Če pa iz enega kozarca potegnete mrtvo miš, boste zavrgli celoten zabojček. In ta mrtva miš je moj razlog, da zavračam celoten paket teh referendumov. No, jaz tudi sem na nek način razočaran, da se je vlada odločila za to, da je k evropskim volitvam, ki so res pomembne, to smo se danes vsi strinjali, in rabimo preudarno odločanje in fokusirano odločanje o tako pomembnih stvareh, pripela zraven še referendum. Mislim, da to ni bilo potrebno in je bilo odveč. Tudi Beneška komisija, ki je najvišja avtoriteta v Evropi, sem nekaj sodeloval preko Svete Evrope, vedno znova opozarja, ne obešati dodatnih vprašanj na temeljne in bistvene stvari. Volivka in volivec rabi čas, rabi tudi nekako preudarno odločanje in to se vse skupaj zamegli in to je hudo narobe. In jaz to odsvetujem, mislim proti temu, da se je to zgodilo, kar se je. Zdaj, kar se vprašanj tiče, menem pa takole. Prvič, kar se tiče marihuana, mislim, da se stvar lahko reši zelo enostavno in zelo hitro in to bi mogla vlada sama rešiti, zato ni potrebno, ne vem, kakšnega družbenega konsenza, zato je, ker stvar je rešljiva, enostavno in hitro. Imam pa občutek, da seveda vlada si želi prenesti malo odgovornost še na koga drugega, oziroma beži od nje. To ni dobro, mislim, da bi bilo prav, da to reši sama. Kar se tiče preferenčnega glasu, bi mogli že zdavnje rešena stvar. Namreč, če si kdaj kje zaslužimo kakšno spremembo, je ravno v volilnem sistemu. Volivke in volivci morajo imeti več avtonomije pri tem, kdo bo kje sedel, v tem primeru tudi v državnem zboru. Manj strankokracije bi bilo dobro in več demokracije, torej odločanje ljudi na tej točki. To je super in sploh ni potrebno spraševati. Mislim, da so nekaj javne mnenjske raziskave naredili, 80% ljudi se s tem strinja. Torej, politika mora delati, ne pa prelagati odgovornost. Kar se tiče avtonomije, se pa strinjam, da je ta stvar izjemno občutljiva. Jaz osebno bi si želel, da bi se več o njej pogovarjali, sem pa osebno temu vprašanju naklonjen. Zakaj? Ker sem doživel te stvari sam. Moja mama se je poslavljala praktično pol leta in to so bile težke izkušnje. In bi bilo prav, da bi imela možnost tudi oditi na dostojanstven način. Pa ni imela. Tako da, to so stvari, ki mislim, da jih moramo umakniti iz tega diskurza,
probati poskušati dati ljudem možnost, da tudi če se želi posloviti od tega sveta, da se da na dostojanstven način. Ja, in mogoče na tej točki, ne, rečemo lahko, da včasih jim tudi mi ne pustimo, tako bi je. Moral pustiti, ja. Ampak seveda razprava, jaz se lahko strinjam z obema, ja. Tudi jaz sem imel tragično izkušnjo. Svojo mamo dolgo časa je šlo in ja, so zelo intimni trenutki in mogoče bi morali to vse kako drugače pogovarjati. Najlepša hvala za vajno razpravo. Res se mi zdi, da smo imeli zelo argumentirano razpravo. Lepo smo šli čez, se mi zdi, ključna vprašanja, ki danes starajo Evropsko unijo, Slovenijo, slovenskega kmeta, boj proti podnebnim spremembam vsakega od nas. Tako da najlepša hvala res za pogovor v podcastu in pa vso srečo na volitvah in upamo na uspeh za vsakega. Hvala lepa za povabilo. Ja, Petr, se dobro. Hvala.